Tantadruji ali so srečni? Je vprašal norček. Iz Tantadruja. Iz sreče in kruha. Vesoljna sreča ne obstaja, kajti pogosto je sreča enega drugemu v nesrečo. Minilo bo 40 let od smrti Cirila Kosmača, enega izmed najpomembnejših slovenskih pisateljev 20. stoletja. O njegovem življenju je z nami spregovorila njegova vnukinja Nina, ali kot jo je poimenoval dedek, njegova čeča. Na vprašanje, kakšen človek je bil njen oka, kot ga je klicala, je odgovorila odločno. Čudovit človek, najboljši oka na svetu, sanski. Tako dober človek, da je v bistvu zasenčil podobo pisatelja. Naučil jo je ogromno življenjskih modrosti. Ko sta vrtnarila, ji je pripovedoval o Malem princu in tudi drugih junakih iz knjig, ki so bile v vsakem kotičku njegove hiše. Tudi v kuhini so na koncu klopi vedno ležale knjige, čeprav je bila knjižnica v drugem nadstropju, polne police knjig in meni je bila zelo zanimiva Mao Tse-tungova rdeča knjižica in se rekla, oka, v čem je pa ta knjiga, ker je bila rdeče barve in plastificirana in je pa rekel, to je pa Mao Tse-tung, to je pa kitajski vladar, ki plava po rumeni reki. Potem sem ga pa jaz vprašala, po kateri reki pa plava Tito, pa mi rekel, ja, Tito pa plava po Savi, pa po drugih rekah. Ciril Kosmač je bil odličen pisatelj, bil pa je tudi scenarist, prevajalec, publicist in dramaturg. Imel je ogromno znancev, ki so ga spoštovali in ga imeli za zelo talentiranega človeka. A kljub širokemu krogu poznanstev je Kosmač trdil, da je njegov edini pravi prijatelj, njegov krvoločni pes. Jaz sem nežni starček in Buki je moj edini prijatelj. Jaz sem pa rekla, nimaš drugih prijateljev. Je rekel, ne. Drugi ljudje so pobi, čeče, fini možje, fine žene, Buki je naš prijatelj. Čeprav je bilo pohn tabel, da pozor, hud pes, ampak vedno, kadar je prišel kakšen nepričakovani obiskovalec, tudi če je bil družinski prijatelj, je ponovat Buki ugriznil te ljudi in je on pač meni to razložil, ja kaj češ čeča, tako je nor, kot smo mi nori. Veliko časa svojega življenja je preživel v tujini in se vrtel v krogih znanih ljudi, nekaj časa je delal tudi za BBC. Seveda pa je s svojim delom pustil velik vtis tudi na domovino, na slovenski narod in njegove umetnike. Kaj jaz vem, da je ena pač skupina, ki se imenuje Tantadruj, potem gospod Zdravko Duša je imel en projekt v zvezi s tem, je napisal, kam je odšla Stella del Nord, tako da je imel kar velik vpliv. Specialistka in zgodovinarka Helga Glušič je Cirila Kosmača opisala kot človeka, ki je obvladal umetnost besede in molka. Čeprav bi po vsej verjetnosti on uporabil besedo tišine, ne pa molka, ampak se strinjam. Eden izmed njegovih modrih življenjskih napotkov je bil tudi tale. Človek je toliko časa vreden, dokler je sočloveku potreben. Imel je ogromno karizmo zaradi tega, ker so mu oči so mu pametno, mislim, so izžarevale pamet, ampak hkrati pa tudi dobroto. Njegove oči so v bistvu povedale vse. Jaz mislim, da bi bil svet lepši, če bi vsi imeli vsaj eno osebo ali pa dedka ali pa kogarkoli, ki bi nam do 5. leta dajal tako svobodo in brezpogojno ljubezen in nas hkrati tretiral kot odrasle. Za konec pa nam je prebrala še odlomek o Okatovih 4 norcih. In medtem, ko so župniki peli v zlati sobi in so v zakajenih gostilnah pili in hrumeli kmetje in bajtari, trgovci in obrtniki, hlapci in dekle, prekupčevalci in mešetari, mladi in stari so že daleč tam zunaj, vsak po svoji prazni dolini šli 4 norci. Zmrzla zemlja jim je zvenela pod nogami in mrzl mesec jim je svetil z neba. Zakaj zimsko nebo je bilo jasno in jutro še daleč. Zdaj pa za konec naj pripomnim, da tako kot Okatovi 4 norci, ki so hodili vsak po svoji dolini, tudi mi, njegovi potomci, hodimo skozi življenje vsak po svoji dolini.